Moji filmi se nikoli niso ukvarjali res z nekimi velikimi temami. Vedno sem poskušal iskati neke stvari, ki jih, oziroma obravnavati stvari, ki jih poznam. No. Dobro jutro. Šefe, živjo. Veliko opazujem ljudi in režija je itak en odnos do sveta in do ljudi, ki ga imaš. Ne moreš delati nekaj drugega, kar nisi. Saj tako se meni zdi. Evo ga. Vrana je tudi že tukaj. Živjo, koliko jih imamo? Predvsem se mi zdi, da kadar delaš dokumentarce, da moraš tistega, ki ga portretiraš, imeti rad in imeti nek odnos do njega. Kako ste? V redu. Alex je bil naš poštar dolga leta, zdaj sicer ni več, ker smo se mi preselili eno ulico naprej, kjer ni več njegov rajon. Z Alexom smo prijateljevali leta in leta in sem večkrat že pomislil, da bi moral nekaj narediti z njim. Kaj pa imaš za podpisati? Eno lokatnico dobila z Amerike. Aha, dobro. Ja, adio. Odkole, kaj tale sosede, rečem, so dve sosede, ne, enkrat sem smeli na kavici prne, ne, in zdaj vem, kje lahko pozvonim, če ni doma, vem, da je prne, ne. Na katerih blokih je pa taka kriza, da je kar hudo, ne. Film je seveda čist drugačna stvar. Film je nekaj, kar zahteva dolge priprave, temeljite razmisleke, manj improvizacij in za sabo potegne seveda bistveno večjo odgovornost, ki pa je tudi ene vrste pritisk za razliko od dokumentarcev, ki jih delaš bistveno bolj sproščeno. Sem to še ne pomeni, da sem tvoja lastnina. Vsem si moja. Prid, ne? Prid. Prid. Včasih mi popade taka ljubosumnost. Ja, predvsem bi kaj naredil za film, zaradi tega, ker mesto res zadnjih 10-15 let ni naredilo za film nič. Sploh ga niti ne stimulira, niti ne sofinancira. Mesto je eno redkih mest v Evropi, ki nima tako imenovan film commission. Gre za ta nek mit in za ta kult mest, ki jih filmi proizvajajo. To je eno in drugo, ne nazadnje, je snemanje filmov ekonomska kategorija. Na Zahodu resnično stimulirajo filmske ekipe, da bi prišle tja snemati, ker vejo, da bo potem to tam porabljal denar. Ja, Sony, tako je. Mogoče pa pri filmu ostal. No, treba. Reklamno osad. On me na uroke zjebal, pa to mogoče ono ura na dan, pa je, ne.